Mir, ljubezen, zdravje. Pa dajmo narediti tako en vdih. Pa še enega, da bo zihar. Mir, ljubezen, zdravje. Kako ste? Jaz upam, da ste v redu in da ste fajn. In če nismo v redu in če nismo fajn, kot vedno rečemo, kaj rečemo? Se je treba brzniti v ritko, da bomo fajn, ker ni zunanjega rešitelja. Edini rešitelj sebe smo samo mi, a ne? Ja, to ne pomeni, tako kot vedno rečem, da ni nobenega človeka, ki bi nam stal ob strani pa pomagal, ampak to pomeni v bistvu, da ne moramo računati na druge in nehimo prelagati odgovornost na druge, zaradi tega, ker, a veste, kaj se zgodi, ko nehamo prelagati odgovornost na druge, to je vse, vsako jutro rečem, ker hočem nekaj, ne, vedno hočem nekaj. Ja, zgodi se to, ne, v bistvu, da, ko ugotovimo, ne, da noben drug ni kriv, ne, ampak da smo mi odgovorni, ne. Kar naenkrat se zavedamo o tem moči, ki jo dobimo v roke. Pazi to, torej, če sem jaz odgovorna, polom jaz ful veliko moč v rokah. Tako nekako. Jaz bi danes spregovoril o eni pomembni temi, kot da nikoli ne govorim o pomembnih temah, ne. Zdaj se malo hecam. Nekaj sem dobre volje, prej sem šla končno nekaj pojesti, veste, in pri meni je tako, jaz, ko nekaj pojem dobrega, jaz sem polka zadeta v bistvu, ne. Čisto se mi odpele in zaradi tega, ker ponavadi imam neko določeno hrano, a ne, pa ko zamenjam, pa naredim eno bolj kalorično, pa manj zdravo, me pa čisto odpele. V smislu, res, človek ima občutek, da sem nekaj skadila, no, pa nisem, a ne. Tako da danes me bo mogoče malo metala levo pa desno, ampak glejte, tudi to je v redu. Ok, zdaj pa dosti heci, a ne. Takole, ko se pogovarjam ena na ena, a ja, vse skupaj vas vabim, 14. septembra, na ful dober dogodek, na večer, srečaj me. Za vse samske moške in ženske, ko v bistvu si želite srečati nekoga, ki bi rad imel vse dobro v življenju, ki je pogruntal v bistvu, da moramo za dobro življenje v paru imeti samo dovolj čustvene zrelosti in v bistvu zrihtamo čisto vse, a ne? It's so simple, a ne? Ampak, dosti ljudi ni čustveno zrelih, prelagajo odgovornost na druge, krivijo druge, ker nočejo prevzeti, a ne? In potem druge, ne vem, kaj vse drugim naredijo, ker drugi so krivi, vse so drugi krivi, ne? Samo zato, da nam ni treba nič narediti, ne? Da lahko sebe ujčkamo s temi škodljivimi vzorci še naprej, ki jih imamo. Okej. Vse skupaj vas vabim 14. septembra. Od spodaj imate v bistvu link in si lahko pogledate, zakaj točno gre pri tem večeru. Zdaj pa, da nadaljujemo, pa da ne bom predolga, a ne. Recimo, ko zbiramo partnerje, ne. Par točk, na kar je treba biti pozoren, ko dejtamo z nekom, se dobivamo in pol gruntamo, hočemo kaj imeti, resen ga zanima, ne, a ne. Prvo, čustvena zrelost. Brez tega ni nič. A ne, čustveno nezrel človek ne bo priznal nikoli svoje napake in nikoli se ne bo opravičil. To je red flag. Jaz vem, da je groza to, kar govorim, ampak, a veste, če se človek nikoli ne opraviča, ne, to pomeni, da v resnici on ne prizna, da je karkoli narobe naredil, a ne, in boste vedno krivi vi, a ne. To je pač tako logično sklepanje. Druga stvar, ki je ful pomembna. Kako se človek bori v svojem življenju? Torej, ko pridejo neke določene težke situacije, ne, v življenju človeka. Je zelo pomemben, kako človek pristopa k tem težavam. Torej, način, ne morem reči, način bojevanja, način reševanja, a ne? Način reševanja nam bo povedal v bistvu to, a mi hočemo biti s tem človekom bolj resno, srednje resno ali skrajno neresno, a ne? Torej, a on zbeži, ko nastopijo težave? A zgine? A je sposoben biti v pogovoru? A je sposoben rešiti? A dejansko je tukaj samo takrat, ko je lepo, pa ponikne, pa ga ni, a ne. Kako se sooča, ali pa vprašamo človeka, ne, ko spoznamo nekoga, ja, pa smo slišali, da je imel nekaj težkega, pa ga vprašamo, kako se sooča, a ne. In zakaj gre v razmerju, ne? Zakaj gre v razmerju, a ne, v bistvu? Ful je hecen, ne, vse se nas orenko ničel te romantični ideali v smislu, ne, ampak jaz tako pravim, vsak ima svojo glavo, da razmišlja, ne. In ni pač, da je izgovorov, ne. Torej, romantični ideali, srečala sta se princ pa princeska in sta dokončno in še čez živela do konca, srečno do konca svojih dni, ne. Jaz se vedno pol na teh, pri teh filmih, ki sem jih včasih gledala, se vprašam, kaj pa je pol, ne? Kaj je bilo pa naslednji dan? Kako pa izgleda, ko se ona dva skregata? Kako to rešujeta, ne? Mene vedno to zanima. No in
V bistvu, jaz, če bi hotla strniti, če bi mi en rekel, ne, Damjana, dej povej, ne, zakaj gre pri odnosu, ne, kaj je tisto najbolj ključno, zakaj gre pri odnosu, ne, kaj je bistveno, ne. Bi rekla, da način, kako rešujemo težko obdobje, to je najbolj pomembna stvar. In koliko se ta človek, ki ga spoznavamo, zaveda, da gre v odnosu v glavnem, bolj kot ne, poleg lepega časa, ki ga imamo in medu, ki ga poližemo, ne. V bistvu gre za to, kako rešujeva te točke, kjer se prelomva. Torej, kako rešujeva te točke, ko se zlomi ta lepa harmonija, ta lepa pesem iz ozadja, ki jo slišimo, ne. Kako to rešujeva? V bistvu gre za to v odnosih, a ne. In sami veste, jaz vedno trdim, zaljubljenost na začetku je larifari in jaz vedno razložim, zakaj je larifari in zakaj v bistvu jaz osebno nič ne dam za njo, ampak eni poslušajo, drugi pač ne. Zaradi tega v bistvu, ker se vedno na začetku zaljubljamo ne v človeka, ne v to, kar sva dala čez, ampak se zaljubljamo v bistvu v našo predstavo, v našo idealizacijo tega človeka. To pomeni, da se zaljubljamo v svojo idejo o tem človeku. In meni se je to že veliko zgodilo z druge strani. Sem prav čutila, ko so recimo moški prišli, pa sem šla ene dvakrat, trikrat ven z njim, pa sem točno videla, da on mene sploh ne vidi. Ampak ima on eno predstavo v meni in on je v bistvu zaljubljen v to predstavo. To predstavo idealizira. Mene sploh ni videl kot človeka, z vsemi slabostmi, ki jih jaz imam, z vsemi napakami, ki jih ni imal, ki jih jaz imam, ne. In to je sila zoprna zadeva. Zato v bistvu jaz nikoli takih moških, recimo, ki so prestopali do mene, pa ki smo šli ven, pa ki so to nekako gonili, pa furali, jaz nisem jemala resno, ne. Kaj ne jaz s tem počnem? Jaz s tem nimam kaj početi, ker je nerealno, ne. Jaz sem si vedno mislila, no, fič firič moj, fič firič, tem videla, kaj malo zagustilo, ne. Ko ti povejala, če me kaj mot, a boš sprejel to, a ne, malo heca, a ne. Ampak je v bistvu res tako, ne, ko zagusti, a ne. Torej, totalno pozabljamo na to, a ne, in vsi se fokusiramo na, no, vsi ne, jaz se ne. Veliko ljudi se fokusira na to začetno zaljubljenost in potem se zaljubijo in mi moški govorijo, jo, na začetku je bila tako krasna, ne vem, kaj se je zgodilo in mi ženske govorijo, veš, sem videla tak potencial v njemu, ne, in jaz vedno rečem, ja, ženske vedno vidimo potencial, v redu je, da vidimo potencial, ne, super, ampak vse moramo mi videti točno to, kar imamo tukaj in zdaj, ker ženske si kar namaštamo v glavi, da bomo moškega spremenile, in da bomo že mi, ker se bo on toliko nas zaljubil in on se bo začel spreminjati. Ne, ne smemo na to računati. Lahko, da se bo zaradi sebe samega. Zaradi nas se noben ne bo spreminjal. Če pa se bo, je pa to samo slabo. Človek, če hoče se spraviti ven iz nekih svojih vzorcev, ki mu ne dobro ne delajo, mora to narediti zaradi sebe samega. Ej, ful mi je vroče, sam toliko. Zaliva me zdajle. In ti lasje in vse to, kaj si naraj. No, in in to je tista stvar, ne. In v resnic je treba človeka, s katerim dejtamo, videti v tem, spoznati v tem, kako on rešuje, ko prijemo do breaking points, ko prijemo do takrat, ko muska, do tam, ko muska neha špilati, ko prijemo do v bistvu težav, prvih težav. In v resnici je to res una točka, na katero se moramo skoncentrirati, pa se noben med nami, ne. Zaradi tega, ker tega na začetku itak ni, ne. Če smo pa ljudje iskreni, je pa to takoj na začetku. In to je v redu, da smo iskreni, da je takoj na začetku. In to je v bistvu nek blagoslov, če se nam to zgodi, ne. Ne rabimo bežati od tega. No in moramo se zavedati, da je to ta tretja točka, ki je noro pomembna in na katero se moramo fokusirati. In pa poznate ta občutek, ne, takrat pa prije prava zaljubljenost, ne. Ko mi dva nekaj rešva, ko so neki triggeri, ali mene zmotijo, ali njega zmotijo, ali vas zmotijo, ne, torej v paru, ne. Vam padem jaz, vam pade on. In pa, ko on vam pade, pa se name recimo nekaj spadema, ne.
Pa jaz itak vem, da to ni name, ampak je v bistvu na njegove rane iz preteklosti, recimo, ne? Ker je pač reakcija čisto pretirana, tako prepoznam, ne? In če sem samo refleksivna, če imam dobro refleksijo, vem, kaj je name, kaj ni name in vem, kaj ima prav, kaj nima prav in, in znam to pogledati in rečem, ej, tlele imaš res prav, tle sem jaz zafrkala, ampak tole pa po moje ni moje, da je malo razmisel in mu stojim ob strani in sem tista varna oseba, kjer on lahko to predela ob men in obratno. Torej, ka mene neki zmotka, jaz vam padam, da on pride, da ne gre in da skupaj rešva. In veste, kaj se takrat vedno zgodi? A veste, kaj se zgodi? Neizpodbitno, ker rešva eno stvar, težko. Zgodi se to v bistvu, da dejansko se res zaljubva, to naj jo še bolj poveže in v bistvu to da un med, ki je v bistvu boljši kot una začetna lažniva zaljubljenost, ki je v bistvu samo predstava o človeku in to naša, v katero se kao zaljubljamo. Ne. Tako da to je to. Tukaj bi nehala, še enkrat bi vas vse povabila. To so bile tri točke, na katere je ful treba gledati v, ko nekoga izbiramo, ali bi bil naš partner ali ne. Jaz bi pa dodala še eno ali pa dve. Vedno se vprašamo, a je to dober človek? Kaj bi rekel? A je dober človek, torej, kdaj tamo bi ocenila, je dober človek? Pa ali bi bil lahko to dober prijatelj? To je za partnerja ključno vprašanje. A je bi ta oseba lahko bila dober prijatelj? In ali lahko ljubim tega človeka? A bi ga lahko ljubila? In a bi se mu lahko predala? Torej, a je tolikšno zaupanje, da se mu lahko predam? In tle zaključujem. Lepo vabljeni 14. septembra. Na večer srečajme. To so čist drugačni večeri, ki imamo najprej debato. Za vse samske moške in ženske, ki si želijo nekih smiselnih prijateljskih odnosov, partnerskih odnosov, konc koncev poslovnih. Tle se zbiramo ljudje, ki nas zanima malo več v življenju, ki smo globi, ki se potabljamo globoko, ki nas pač površinsko zdolgočasi in ki smo nekako spregledali in dojeli, zakaj v bistvu gre in da je vse samo igra in mi si moramo to igro narediti. Pa se to, to igro si moramo narediti čim bolj pristno, s čim bolj pristnimi ljudmi. Rada vas imam, imejte se radi, imejte se fajn. Se vidimo, verjetno. Malo. Ciao.